Semle na tole prizorišče pa vabiva Violeto Bolc, ki je pripravila navdih z zanimivim naslovom. In sicer, kaj vidim na robu znanega? Violeta, odar je tvoj. Hvala lepa. In en lep pozdrav tudi v mojem imenu. Hvala. Sem izjemno počaščena, da danes sem lahko tukaj. In je eno tako posebno vzdušje. Predvsem pa mi samo utrjuje vero, da se v prostoru dogajajo zelo pomembne stvari. Ravno kar prej sem kolegici rekla, da toliko vibracij, ki kličejo po nečem novem in ki kličejo po ne samo strukturni, ampak tudi vsebinski spremembi, je v zadnjih nekaj letih toliko, da seveda zahtevajo veliko pozornost, predvsem pa odgovornost, ker nas zgodovina uči, da taki prelomni časi lahko zapeljejo ljudi v mnoge različne smeri. Kaj naj povem o sebi, zato da bi morda temu, kar želim podeliti v naslednjih nekaj minutah, dobilo mogoče težo oziroma da bi izvenelo kot nadaljevanje moje same življenjske zgodbe. Če bi rekla, moje življenje se je začelo in ga je zaznamovalo v prvih letih bolezen, v naslednjih letih šport, v naslednjih letih tehnologija in znanost, potem korporacije in v zadnjem obdobju neizmerne dimenzije ljudi in povezovanja ljudi z naravo, z samim sabo in predvsem stiki z različnimi civilizacijami in kulturami, ki potem temu slovenskemu prostoru dajo še poseben pomen. In morda je ravno zaradi tega, ko sem pomislila, na kaj sem pa najbolj ponosna v zadnjih dveh letih, mi je prišla najprej na misel to, da sem hčeri sama naredila otroško sobo. Zdaj sem to prvič povedala, ampak se mi zdi, da zdaj sem res na to ponosna, ker pod mentorstvom enega od starejših gospodov sem pač se spopadla s preprosto žago in šraufencigarjem in vijaki. In predvsem je bilo neizmerna hvaležnost hčere, ki je tipična najstnica in me je popolnoma negirala do trenutka, ko je dobila to svojo sobo. Potem sem zelo ponosna na svoj permakulturni vrt, ki sem ga letošnjem letu začela in sploh ne vem, kaj bo ratalo, če bo kaj ratalo. Ampak, da bi v resnici lahko razumela pomen samooskrbe, s katero sem že mogoče zadnjih 6 let kar tesno povezana, sem se odločila, da jo moram predvsem osebno doživeti. In te izkušnje so zelo bogate in moram reči, da zelo razumem, kaj je gospa rekla pred mano, ko se začenja ti spreminjati notranja struktura. In upam, da teh navdihov bo še več. Predvsem pa bi zanašala mojo prezentacijo. Rada pa povabila v razmišljanje, da seveda je ta osebna transformacija izredno pomembna, vendar struktur ne smemo spregledati. Predvsem obstoječih in pa da ne smemo prenehati se spraševati, kakšne bi bile lahko bodoče. Kajti notranja sprememba je seveda vodilo, vendar v tej množici, v kateri živimo in se ustvarjamo, potrebujemo tudi strukture, v okviru katerih se lahko povezujemo in seveda iščemo nek skupen smisel. Tako da morda tudi z glavni navdih današnje prezentacije, torej kaj sama osebno vidim na tem robu in predvsem bo šlo povabilo, da tako resno in tako zavzeto, kot razmišljamo o sebi in svoji notranji transformaciji, da enako mero pozornosti smo pripravljeni posvetiti tudi spremembi struktur, v okviru katerih se povezujemo. Pa kar, prosim. Se pravi, najprej, danes smo že nekajkrat slišali to besedo, da seveda je treba izstopiti iz škatle. No, v zadnjem času pravzaprav razmišljam o tem, da mogoče, če si v eni taki škatli in stopiš ven, a ne, in seveda si pripravljam povedati svoje razmišljanje in ideje, potem pa zahromi in kaj naredimo? Skočimo nazaj v škatlo. Ne. Tako da moj nasvet je, da v bistvu se te škatle znebimo. A ne.
rata nov material. Z tega papirja lahko marsikaj novega naredimo. Ampak zdaj nimamo kam več iti nazaj. Kar pomeni, da se je treba spremeniti, ne? In da je treba tudi novo strukturo postaviti. In to boš tudi pomembno spoznanje, ki sem ga jaz v bistvu na osebni ravni spoznala in se ga tudi poskušam zelo močno držati. Torej, ne samo, da izstopamo iz nekih konvencionalnih ali pa tradicionalnih ali pa preživetih konceptov razmišljanja, ampak predvsem se zavedamo, da moramo konstantno ustvarjati nove. Take, ki nam služijo. No, in zato bi rada na treh nivojih se danes pogovarjala o strukturi, človeku in potem posledično zavesti prostora. Naša civilizacija, in bi bilo morda nespametno se umikati od tega, je civilizacija tehnoloških prebojev. Naš dojemanje sveta in razvoja je povezano s tehnologijo. Zakaj smo se za to odločili? In ali je bilo to prav ali ne, je seveda drugi nivo diskusije. Dejstvo pa je, da je spremembo v našem načinu življenja povzročil parni stroj, da je dramatično spremembo povzročil elektromotor, da je še bolj dramatično spremembo povzročil čip in da verjetno bojo nove nanotehnologije povzročile še večje spremembe. Zdaj pa je vprašanje, ali je tehnologija naš sovražnik, ali je pot do neke nove blaginje oziroma pot do tega, da spoznamo dimenzijo človeka. Kajti vseh teh nekaj sto letih, odkar naša civilizacija temelji na teh tehnoloških prebojih, seveda smo ogromno energije posvečali zunanjemu svetu. Tehnologijo od zunaj, tehnologija kot podpora našega življenja. In zdaj je ena idealna priložnost, da smo ugotovili, kaj vse smo sposobni, ker lahko to vidimo. In morda bomo dojeli, da v bistvu še ena najbolj neodkritih virov, ki pa tale biološki računalnik, ne, o katerem vemo tako malo. In mene vedno znova navdahne, ko pogledam, kaj smo ustvarili zunaj, in se mi postavljajo neizmerno vprašanje, kaj vse je tukaj noter. In mogoče moja vizija je, in na tem zadnjem času zelo veliko tudi sama delujem, je, da bi seveda notranje orodje, ki predvsem deluje navznoter, to je intuicija, pripeljala na isti nivo, kot je naša logika. In verjamem, da ko bo se to zgodilo, bo je tudi rešitve veliko bolj celostne in povezavi z naravo, zemljo in, če želite, kozmičnim dojemanjem tega, kar mi smo. Kar naprej. Kar naprej. Torej, prva tema, kateri bi rada povabila v razmišljanje in apsolutno se zavedam, da jaz nimam vedno prav in da je to lahko korak v slepo ulico, ampak neizmerna želja potem, da korake delamo. V tej neizmerni želji me ni strah, pride tudi slepo ulico in se obrne in je tu naslednjo. Tako da predvsem vabim in upam, da bom sprožila kakšne razmišljanja in dialoge, da bomo potem našli povsem nove rešitve, ki pa morda bodo pokazale neke drugačne razvojne komponente, kot jih vidimo danes v dnevnem življenju. Kar prosim. Torej, prva teza, ki jo želim sama razumeti, doumeti in tudi izvati v vsem, kar počnem, je, da naj struktura služi človeku, da lahko razpre krila svoje sposobnosti. Torej, in od tukaj se ne morem izogniti misli, kajte moja specialnost je inovativnost, inovacijski ekosistemi in predvsem trajnostne strategije razvoja, ki temeljijo na organski rasti, da potrebujemo inoviranje v politiki. Da je to še tisti sektor, zadnji sektor v meddeležniki, v prostoru, ki je enostavno inovativnosti zaprl vrata in postaja cokla vsem ostalim inovativnim novim rešitvam, ki se postavijo, ki se razvijajo tako v znanosti, kot v lokalnih skupnostih, kot v nevladnem sektorju, predvsem pa v gospodarstvu. Gospodarstvo presenetljivo dela zelo velike korake v smeri drugačnih struktur in drugačnih oblik sobivanja in prav gospodarstvo je tisto, ki je vzpodbudilo in prvo začelo resno se povezovati z vladnim sektorjem na temo
odprtih inovacijskih ekosistemov. Pa vendarle vse druge strukture, temu, javne strukture, temu zelo počasi sledijo oziroma ne vidimo nobenih večjih inovacij v politiki. Nekaj sto let praktično enaka struktura. Ali je to prav? Kako to, da ne pride do sprememb tam, kjer je v bistvu največji vpliv na javno življenje? Pa ne govorim to na pamet, ker je samo v slovenskem prostoru tako veliko neizmerno kakovostnih impulzov, ki so sposobni potegniti za sabo v dobro na tisoče in tisoče ljudi. Neodvisen.si, več kot 25 tisoč ljudi na leto, v pozitiven trend v odnosu do izločanja odvisnosti iz našega življenja. Očistimo Slovenijo, 270 tisoč ljudi. Challenge Future, ki ga verjetno niti ne poznate, je projekt, ki se pelje iz Slovenije, ki je dosegel 240 držav na svetu. Samo v enem tednu je iz 48 držav prišla mladina na Bled in izmenjavala svoje prodorne ideje. In ne nazadnje tudi Inko gibanje, ki je sicer v številkah angažiral nekaj več kot 5000 ljudi v zadnjih letih, vendar poskuša na veliko dvigovati zavedanje o pomenu inovativnosti za razvoj družbe kot celote in v zadnjem obdobju predvsem tudi intuicija. Torej, ta kapital je, pa vendarle, verjamem, da je še mnogo, mnogo drugih, ki so prisotni v tem prostoru. Pa vendarle, kje pa je ta kapital? Kje pa je prisoten v procesih odločanja in moči, če dela toliko dobrega za ljudi? Nikje smo zgubili stik. Nikje je stekleni strop, preko katerega vse te inicijative, ki so v dobro človeka, zgubijo moč pri odločanju o usmeritvah razvojnih, tam, kjer je denar, tam, kjer je davkoplačevalski denar. In zato seveda si drznem razmišljati drugače. In kot rečeno, ne vem, če imam prav, pa vendarle vabim v dialog. I have a vision. Ne? Da bo morda nekoč država na tej zemlji, ki bo narejena za prebivalce, ki bo narejena za ljudi, ki v njej držijo. In če smo čisto odkriti, kaj pa je bistvo vsega? A je bistvo resnici denar, infrastruktura, šolski sistem, ali smo mogoče bistvo vsega ljudje, živali, rastline, viri, s katerimi razpolagamo in smo jih dobili v hrambo in mogoče ministrstvo oziroma sobivanje in odnosi med vsem tem naštetim. In takole si jaz zamišljam sodobno državo. Ministrstvo za ljudi, ministrstvo za živali, ministrstvo za rastline, ministrstvo za vire, za ustvarjanje neke vrednosti in za sobivanje. In tukaj noter paše vse. Paše ministrstvo za finance, vendar v podrejeni vlogi. Paše ministrstvo za promet in zveze, vendar v podrejeni vlogi. Mora služiti, ne pa da mi služimo njim. Vse je stvar perspektive. Ne vem, zakaj se teh vprašanj večkrat ne vprašamo. In tako velja za vsako strukturo. Vse bolj me namreč imam občutek, da strukture, kar so in se že same borijo za svoj obstoj, z redko elito, ki seveda iz tega tudi dobro živi in skrbi za svoje zelo elitne vizije, medtem ko masa nekakor ne pride do tega, da bi lahko naravno sobivala in podprla ideje, ki dejansko vodijo v naravno sobivanje. In ko govorim ljudje in človek, vsekakor mislim na naravo kot celoto, tudi v nadaljevanju, čeprav verjamem, da najprej moramo sami pri sebi počistiti, da bomo lahko odkrito in odprto sodelovali tudi z vsemi starimi silami zemlje. Torej,
V okviru tega klasičnega sistema nam je bilo usiljeno eno zelo zanimivo razmišljanje, da je bistvo vsega konkurenca. 12 let sistematično delam na terenu s podjetji in lokalnimi skupnostmi. In vam odkrito povem, da te besede sploh nimamo na mizi. In podjetja iz zelo slabih gospodarskih situacij pride na prvo mesto v Evropi, ne da bi se v času transformacije pogovarjalo o konkurenci, ker konkurence ni. To je eno najbolj učinkovitih imperialističnih orodij, ki so si izmislili tisti, ki so seveda iskali, kako podrediti ostale, zato da ne bodo boljši. Verjamem namreč, da kadarkoli nas nekdo prisili v koncept razmišljanja o konkurenci, nas poskuša podrediti v svoj način dojemanja sveta, ki pa ni nujno pravi ali boljši od našega. In zato strategija razvoja zdaj temeljimo na vrednotah in ključnih sposobnostih, ki jih poskušamo povezati s potrebami trga, s potrebami ljudi. In če to naredimo neposredno, ker je vsak od nas enkratno in neponovljivo bitje in vsak tim sestavljen iz teh enkratnih in neponovljivih biti, potem si trg vedno vidimo po svoji podobi in spostavimo kontakt samo s tistim segmentom, ki opazi ceni in tudi plača to, kar smo mi pripravljeni ponuditi, kakršnekoli obliki. Spet, če samo drugačen pogled, pa vendarle odpre povsem drugačne dimenzije razmišljanja. In zato resnično vabim postavljati si vprašanja. Osebno vidim, da so nas filozofi in akademiki pustili na cedilu. Včasih je bila filozofsko vprašanje in filozofska misel tista, ki je provocirala vse. Akademiki so bili tisti, ki so ponujali napredne modele. Danes se podjetja ne morajo zanesti na ene, ne na druge, ampak ustvarjamo svoje. In morda vam celo rekla eno zelo drzno misel, da verjetno v tem trenutku je pravzaprav gospodarstvo najbolj napreden subjekt družbe, ker tudi civilna družba žal zaostaja. Morda zato, ker je večini financirana z državnih proračunov. No, pa poglejmo še človeka. Človek kot fizična, intelektualna, emocionalna, duhovna, socialna in energijska dimenzija. Pa poglejmo, kaj lahko pogledamo preko znanega na nivoju človeka. Za mene osebno je bilo zelo, zelo pomembna knjiga in misel francoskega biologa Nobla, ki je pred, mislim, da 2-3 leta nazaj izdal knjigo Melodija življenja onkraj genoma. Bil je v ekipi, ki je definirala vseh 2700 genov. In ta ekipa je bila prepričana, da bo našla zemljevid življenja, recept življenja. In njegova slavna izjava, ko sem vedel vse o vsakem genu, sem ugotovil, da ne vem o življenju ničesar. In to je tudi temelj preporoda biologije, ki je prešla iz analitične v sistemsko biologijo. In to vstopa znanost. Znanost je s tem doživela nov preporod, ko se je analitičnemu načinu razmišljanja začelo usporedno postavljati tudi sistemski način razmišljanja, ki razume, da je vse v resnici v odnosih. To se je zgodilo v fiziki, na nivoju kvantne fizike, to se je zgodilo v biologiji in to se nam dogaja v biznisu. Bistvo je v odnosu, vse ostalo so elementi, ki nimajo nobene večje vrednosti, dokler jih ne vzpostavimo v nek odnos. In ponovno, če pogledamo na vse, kar je okoli nas skozi odnos, zagledamo čisto drugačno življenje. Tudi tako, ki so nam ga že orisali kolegici pred mano. Vse je v pogledu, vse je v vprašanjih, ki si jih postavljamo. In predvsem vabim to skupnost, da začne postavljati vprašanja in da išče odgovore in da se ne zadovolji s floskulami in z nekimi starimi vzorci razmišljanja. Ampak vedno znova gre dlje, ker je vsaka sekunda nov trenutek in nikoli ni isti, kot je bil tisti prej.
Sem še malo, če daš, nazaj, prosim. Zdaj. Okay. In zaradi tega je prišlo do tega preboja tudi na nivoju razmišljanja o novih poslovnih oblikah in poslovnih modelih, da logika ne da več vseh odgovorov. In presenetljivo se vodstva podjetij, če dalje bolj tega zavedajo. Ne bom rekla, da vsa, ampak tista napredna, ki so res podvržena repozicioniranju na nekih globalnih trgih, še kako razumejo, da je še nekaj več kot logika. Sej nismo še čist prepričani, kaj to je. Ampak možgan je enostavno vseh teh impulzov, ki se okrog nas dogajajo, ki naj bi jih bilo približno 100 tisoč na sekundo, možgani jih pa baje lahko procesirajo 40. Kaj pa z vsemi ostalimi informacijami? A je res edini odgovor singularnost? Jaz sem računalniški inženjer, profesija. In seveda, iz profesionalnega nivoja bi me ta singularnost lahko zelo navdušila. Ko pa sem pred dvemi dnevi srečala profesorja iz Singularity University iz Kalifornije, kjer sta Google in NASA ustanovila novo univerzo, ki se imenuje Singularity University. In ko sem slišala, da so prisegli, da bojo leta 2048 z umetno inteligenco presegli inteligenco človeka in ga vprašala, in kaj boste med tem naredili za človeka, me pa sem še bolj spodbudilo, da ta računalnik razvijemo boljš, da ne bo za onega potrebe. A ne? Pa vendarle ne smemo tega prezreti, ker njihov cilj je, da do leta 48 bo vsak organ zamenljiv in prisegajo na večnost življenja. To so nevarne obljube, ki vlečejo kapital nase. In čeprav verjetno lahko vsi zamahnemo v tej dvorani, ja pa kaj še, največje investicije so zdaj okrog tega. In jaz ne strašim, ampak samo vabim, da to razvijemo. Ker če to razvijemo, potem tehnologije ne bomo več potrebovali za obnavljanje naših organov, ampak jo bomo potrebovali za to, da nam bo res služila tam, kjer jo rabimo. Ker vemo, da tudi organi zbolijo zaradi psihosomatskega razloga. Ne? Tako da je zelo zanimivi so ti izzivi in vas res vabim, da si ne zatiskate oči in da sprašujete, predvsem pa, da se pogovarjamo med sabo. Ker že naše lastno dojemanje, če ni v odnosu z drugimi, seveda nima neke ustvarjalne moči. Šele, ko se poveže in odpre v prostor, dobi ustvarjalno moč. In zato se tudi seveda sprašujemo, kaj pa je tisto ključno, kaj nas drži nazaj? Prej smo že slišali in je to še kako res, da strah je izredno močno orodje tistih, ki želijo avtoritatizem, tistih, ki živijo in ljubijo hierarhijo. In strah je nekaj, kar je votlo okroga pa načnine. In hkrati pa ima tako zelo velik družbeno-gospodarski pomen. Če bi videl vse statistike v Sloveniji, bi opazil, da je Slovenija med top 20-ih časih, top 30% najbolj razvitih držav na svetu. Da nas mnogi jemljajo za zgled. Pa vendar smo šibki v recimo 8-10% statistik, katere vidite v javnih medijih. Samo tiste, ki kažejo, kako smo slabi. Slovenija je ena najuspešnejših držav. Ne dovolite, da strah prevlada. Ker strah potem hromi in dela sledilce, ne pa ustvarjalce. In verjamem tudi, da so ravno sodbe in pričakovanja tista, ki dajo strah tudi moč. In sama že 4 leta oziroma 5. leto sistematično delam na tem, da se poslavljam od sodb in se poslavljam od pričakovanj. In življenje je tako lepo in tako vznemirljivo. In neverjetno živo in veselo. Ker vse, kar se zgodi, je super. Ni enostavno. Je pa življenje. In ni plod mojega konstrukta v glavi.
Tako da, mogoče, ja, veliko na sebi, pa vendarle ne pozabiti na strukture in ne pozabiti na to, da samo, kadar podredimo strukturo, da služi človeku, takrat lahko dela dobro. V trenutku, ko prepuščamo svojo moč strukturi, dela tisto, kar rabi, da se ohranja. Zato neizmerno verjamem v moč posameznice, neizmerno verjamem v to, da je treba graditi višje zavesti, ki jih lahko gradimo samo skupaj, z odprtim dialogom, odprto družbo in s konstantnim izmenjavanjem izkušenj. In upam, I have a vision, da obstaja in bom še jaz doživela svet, ko bo postalo znanje, znanje univerzalno dobro, ko bo prostor res odprt in bomo delili znanja zato, da bomo prišli do novih spoznanj in se ne bomo več spraševali, komu je ratalo, ampak bomo upali, da bo končno enemu ratalo, da nas bo vse druge naučil. K temu pa seveda tudi vsi prispevali svoj delež. Toliko z moje strani. Hvala lepa. Okay. Kako narediti povzete, kaj je pa vision govora? Jaz bi začel kar takole. Se pravi, pohodimo škatlo v menih prepričanj, ki jih imamo, stopimo ven, vržemo klobuk čez zid in gremo za njim. In to naredimo čim bolj radovedno, s čudenjem, čim več vprašanji in zavedanjem, da za osebno transformacijo, ki jo potem naredimo, rabimo tudi nove strukture delovanja. In jaz bi zdaj poskušal z vami ustvariti, predvsem s predavatelji, novo strukturo delovanja. Kukar jaz sem povezan z našimi kamerami, pa z lučkari, bojo noro veseli, če se mi gibamo tu nekje, ki bomo potem lahko transformirali tudi druge ljudi, naše gledalce, ki bojo te prispevke gledali. Zdaj, če ta struktura predavateljem blizu, bi jaz poskušal 4 metre radija postaviti. Prav, ne marate robov. Smo radi na robu znanja in na robu komfortne cone, ampak za sodelovanje z drugimi pa včasih smo radi v centru pozornosti. Kakšne strukture le niso tako slabe. Ja. Namig je bil slišen. Hvala lepa. Sem mečkem prepozen zame, tako da vabim ostali predavatelje, ja, da se ga držijo. Tudi mi se učimo. Tudi mi se učimo. Omej smo zgubili Bogomira Kovača. Jaz nisem tukaj z njim povezan kot z našimi kamerami, sem tukaj, da veste, da pač smo kar nadaljevali s programom. Violeta, beseda navdiha. Ja, v tej zgodbi, kot je bila danes, je za mene rob vedno navdih. Na robu se vedno dogaja zanimive stvari in z radovednostjo pojdimo čez rob in iščemo novo. Ok, super. Mogoče kakšno hitro vprašanje za Violeto? Ok. Eno, hitro, kratko, sladko. Ja, Zala Lendero. Zelo so mi bila všeč vaša ministrstva in me zanima, kako razmišljate, kako bi do teh takih ministrstv prišli? Pa to jaz pol razmišljam. Upam, da bomo skupaj kaj več ugotovili. Predvsem o tem tudi že pišem, govorim na glas, ker to je začetek. Treba je najprej ustvariti jezik. Ker če jezika ni, potem se zelo težko pogovarjamo. Ne? To smo se naučili že pri inovativnosti, da najprej treba ustvariti jezik, potem je treba ustvariti prostor, kjer se lahko, nov prostor, kjer se seveda ta jezik lahko uporablja. In to nekako preko teh gibanj zdaj poskušamo doseči. Potem pa volitve so še vedno ena najbolj demokratičnih orodij. Nisem pa, da ne boste mislili, mislim, jaz sem realni optimist, ne? Ne verjamem, da se stvari daje spreminjati čez noč, vendar je treba začeti dialog in odpirati da nove teme, da ljudje sploh razumemo, da obstaja še kaj drugega. Razumete? Ker je najhujše to, če mislimo, da itak druge opcije ni. Ne? In to enoumje je vedno najbolj nevarno za nek razvoj. In vodi v totalitarizem. Mislim, to vsi vemo. To smo že prevečkrat doživeli v zadnjih 100 letih. In ne rečem, kot nikoli ne trdim, da imam prav, sem vedno pa poskušam odpirati vprašanja, ki nas peljajo v drugačne svetove, da vidimo pol z perspektive tizga, v kjerem se trenutno nahajamo. Ker sicer, ko si noter, zelo težko vidiš,
kaj vse bi lahko preoblikoval, kaj vse te v resnici tešči, ko stopiš in gledaš stvari iz distance, takrat so ti stvari mnogo bolj jasne. Iz distance pa seveda lahko stopiš takrat, ko gledaš z enega drugega sveta, z ene druge perspektive, z ene druge miselnega vzorca. In mislim, da to res rabimo in če poznate kolege filozofe, tle vidim neki fedovejovcev, ta družbeni element nam manjka, jaz ne vem, vsi smo postali neki commodity biznisov. Ne? Mi rabimo kritično misel in ta kritična misel je ček, da je danes izjemno, izjemno pomembna. A bote res zelo, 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 zelo hitri? Mitja Ješ, prihajam iz društva Duh časa, Tladga Slovenija in se moram zelo poistovetiti z vsemi vašimi idejami, namreč tudi Studio 12 je prenašal obisk Žaka Freska, ki govori o teh idejah, spravi drugačni strukturi, ampak nekak pri vseh problemih pridem do istih zaključkov, da nekak denarni sistem nas preveč omejuje, tako da. Pa veste, kaj ne se denarja brant, no, mislim, denar ni nad slab, pa ne. Denar rabimo. Mislim, jaz le nisem tist, da bi rekel, zdaj pa denarja ne rabimo. Denar je menjalno sredstvo. A ne? Denar je menjalno sredstvo. Drugo je, da so mu financari dali vrednost. To pa je en resen izziv te družbe, je, da je denar dobil vrednost. In škoda, ker ni profesorja Kovača, ki ima odlično predavanje na to temo. A ne? In res vse vabim, ne se denarja brant. Predvsem gre za to, da je treba ustvarjati, a ne? In je treba izmenjevati. In denar je tisti, ki je namenjen, da mi lahko med sabo izmenjujemo rezultate svojega dela. Ravno v tem mogoče tudi ta izziv, da nevladni oziroma ljudje, ki so bolj nagnjeni k odprtemu prostoru, bi to kar breznarili. Damo besedo še. Ja, tukaj je moj ime, dobro je delo tukaj svi. Tam je prišla ena želja, da bi 8. ko je obletnica prvih demokratičnih volitev v Sloveniji, civilna družba izbrala nekaj strani. Osebo, ki ne kandidira, je pa po vrednotah in zaupanju in delovanju primerna za ambasadorja civilne družbe. No evo, to bi bilo super, da bi imela enega ta pravega glasnika, ki bi lahko, tako kot varuh človekovih pravic, a ne, nastopal v interesu, ja, to se zelo strinjam. To je zelo dober napredek narejen, ko smo starši, da bi svojega uradnega predstavnika. A ne. In je zdaj klican na vse debate o spremembo šolskem sistemu, to je šele 2 leti. A ne. Prej starši sploh nismo imeli nikjer možnosti. Hvala. Še zadnjo kratko. Se slišimo? Aha. Ja. Simon de la Corda, FDV-ovc. Sem upala, da to bi zvala. Violeto, najprej komentari, mislim, komplimenti za res to odlično predstavitev. Bi se pa dejansko tudi mečkano se otočil na ta ministerstva. Ne. Mislim, da prvi korak temu, ne, spremembi teh demokratičnih institucij je že narejen s tem, da smo začeli razmišljati o drugih vsebinah pa prioritetah. Naslednji korak, ki je bilo treba pa tudi narediti, ali pa, je pa ta, ali še vedno razmišljamo v okviru ministrstv. Mm-hmm, mi imamo predstavo tudi, da so ministrstva za neke birokratske mastodonti, ne treba tudi za procesnem smislu, v katere potem vnašamo te vsebine, narediti neko novo inovacijo. Ne. Jaz mislim, da se v prihodnosti ne bo več imenovala ministrstva, ampak nekaj drugega, ki bo pa v osnovi povzemalo vse tiste naslednje prostornice, o katerih si pa potem govorila, pač posameznikom, vse te stvari. In ko bomo na sistemski ravni to poštima, našli neko rešitev, ne, pa tudi dovolj kritične mase, potem mislim, da bo na tej sistemski ravni potem tudi sistem služil človeku. Čisto kot. Super komentar in se zelo strinjam. In dajmo kar, magar se dobimo na enem čaju, pa gremo naprej s tem konceptom. Hvala. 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 Hvala.